Pripeljali so nas z vseh koncev imperija. Vsako zauzeto ozemlje je dalo nove sužnje. Mene so jeli v Galiji. Iz rok so mi strgali ljubljeno ženo, in na pot so me pospremili njeni obupani kriki. Ne vem, kam so jo odpeljali, a še vedno vsak večer molim k boginji Sironi, da zelo lepo ravnajo in da se nekoč spet vrne k meni. Moj gospodar me je kupil na Emonskem forumu. Prodali so me kot živino. Okrog vrtu mi je nadejal obesek: Palace, sužen Mark Klodija, je pisalo na njem: Vrni lastniku, kako da sem pes, živa lastnina, brez vsakršnih pravic. Lahko so nas kupili, prodali ali celo ubili. Imel sem srečo, da so mi dodelili mesto hišnega sužnja. Mnogi so končali v kamnolomu, kot veslači na galeji ali kot delavci na polju. Njihovo življenje je bilo kratko. Tudi gladiatori so bili tako rekoč obsojeni na zgodnjo smrt. Najbolje pa se je godilo tistim služnjem, ki so opravljali intelektualna dela, zdravnikom, arhitektom in učiteljem. Moj gospodar je k malu po mojem prihodu odprl pekarno, pomagal sem pri prodaji. Seveda se je vas denar stekal v gospodarjev blagajno, a tu in tam se je tudi v mojih rokah zableščal kakšen kovanec. Z vsakim sem bil bližje osvoboditvi. Po dobrih dvajsetih letih garanja sem prihranil dovolj, da sem si kupil svobodo in odprl svojo pekarnico. Na obredu osvoboditve so mi pobrili lase in mi na glavo nadeli pokrivalo - Pileus. Moj bivši gospodar je postal moj patron. Nadejti sem si moral njegovo ime, kateremu sem dodal svojega: postal sem Mark Kloudi Palas. Dobil sem državljanske pravice, celo volil sem lahko, nisem pa smel opravljati javnih, političnih in verskih funkcij. Moja pekarnica je majhna in preprosta. Z gospodarjevo se seveda ne more meriti, a zame je neprecenljive vrednosti. Za njo se lahko zahvalim Libertas, boginji svobode. Po njeni zaslugi sem Libertus, osvobojenec. Še nikoli ni nobena beseda tako lepo zvenela.